Živjo in lepo pozdravljen na mojem YouTube kanalu. Moje ime je Nina in danes sem šla v Fanny and Mary. Evo, tako lično zapakirano sem dobila tale burgerček, namreč v Fanny and Mary imajo burgerje, pice, solate, mogoče še kaj. Jaz sem se odločila za burger in dajmo mi tole kar čim prej odprej. A ni lepo? Malo razsuti. Shit! Look at that! Kako je to veliko model? Ga odpremo. Kako je to veliko? Kako lepo diši! Evo, čak, da jaz tole naštimam. Evo jih. Pomes. V bistvu sem dala kar tole, no? Malo kje bom padel. Let's go! Let's go, pomes. Kako lepo je zapakiran, pa ful je velik burger. Ok, torej, za doplačilo 4,18 €. Za doplačilo 4,18 € dobiš torej glavno jed. In jaz sem si vzela burger. Looks good. Ok, probimo najprej pomes. Pomes. Še je crunchy. Yes. Ej, tale burger drugaz gleda prav epski. Oh, wow. Malo vam bom tukaj ga pokazala. Ok, pač malo je razsut, ampak... skoraj da bolj zgleda kot un. Iz Burger Time model. Vidite vi to. Štručka. Fejst mehka. Štručka je mehka. Govedina, slanina, čedar, paradižnik, karamelizirana čebula, solata. Imenuje se tale burger Krpan. Lej, če bo tako dober, kot dober zgleda. Oh, wow. Ej, tole me je pa zdaj le. Malo je sicer takole rozkast. Noter. Kruh mi je všeč, zelo je mehak. Tako da kruh je v redu. Omaka je super. Karamelizirana čebula je perfektna, solata je perfektna, paradižnik je perfekten. Mogoče je mesek pikico premalo začinjen. Se mi zdi, da bi lahko mogoče bil malo bolj začinjen. Pa tale slanina, se je gledaj to zmer tako, je pač malo taka trdikasta. Drugače je zelo lepo popečen. Aleluja! Navdušena. Tako da, za izgled drugač perfektno. 9,5. Value for money. Ful je težek. Mogoče celo večji kot un v Burger Time. Malo je rdeč. To me malo moti, jaz ne vem, ali je to v redu ali ne. Value for money. 8,5. Za okus. Res drugač, ful sem pozitivno presenečena. Dober kruh je, dobra omaka, vse te stvari zraven. Nekaj me moti na mesu. Malo mi je mogoče premal pečen, malenkost, pa lahko bi mogoče bolj aromatičen, bolj začinjen ali pa kaj. Ampak vsem si zasluž oceno 8,5. Tako da, hvala, da si si pogledal ta video in se vidimo kmalu. Čau. Kaj doma z njimi rokami. Čau.